Zbor z besedo, pesmijo in glasbo. Današnji zbor ni enosmerna podpora eni ali drugi politični stranki, ampak podpora za udeležbo na zelo pomembnih predčasnih svobodnih volitvah, na svobodnih volitvah po izbiri volivcev. Na slovesnem zboru za republiko nastopajo znani umetniki besede, pesmi in glasbeniki ter javne osebnosti. Slovesni zbor za republiko izraža zahteve do pravičnosti in do enakih možnosti za vse prebivalce naše domovine in zahteve po enakih možnosti za razvoj brez razlik za vse slovenske regije. Slovesni zbor za republiko izraža posebno naklonjenost in ljubezen do slovenske kulture in umetnosti, ki plemenitijo človekovega duha. Glasba pa našo dušo sprošča in osvobaja. Slovesni zbor za republiko izraža hrepenenje po svobodi v nas samih. Hrepenenje po svobodi je bilo v naših srcih, ko smo se pred 20 leti enotno postavili v bran za Slovenijo, za slovensko državo in za svobodno demokratično družbo. Izkazovali smo pripravljenost za skupen nastop slovenske pomladi in hrabrost, da vzamemo usodo v svoje roke. Etična podstat demokracije je etos povezovanja v skupno dobro. Slovesni zbor za republiko prinaša zato sporočilo upanja in veselja, sporočilo sodelovanja in skupnega nastopa v dobro ljudi. S tem odpiram današnji Slovesni zbor za republiko. Tole bo zelo preprost uvodni govor. Govoril bom pa seveda o zboru za republiko, o tem, kaj je bil, kaj je in zakaj nam je še zmeraj potrebno. Jutri, se pravi 30. novembra, bo minilo 20 let, odkar je prav na ta dan razpadel Demos. To se je zgodilo, mislim, da v Dolskem. Zakaj omenjam Demos v zvezi s zborom za republiko? Ker je verjetno zbor za republiko v nekem smislu, zelo širšem, naslednik Demosa, vendarle z nekimi razlikami, pa vendarle tudi z neko zelo važno, pomembno podobnostjo. No, razlika je v tem, da je bil Demos pač politična zveza političnih strank, čisto formalno organizirana na tem nivoju, medtem ko seveda zbor za republiko je bil od vsega začetka civilno-družbeno združenje, pravzaprav gibanje, ki je združevalo državljanke, državljane Slovenije na podlagi seveda istih načel, ki jih je uveljavil že Demos tistega davnega leta. Zdaj pa k neki podobnosti med njima. Jasno, Demos je bil drugačen od zbora za republiko, medtem ko podobnost je pa najbolj tale, po mojem mnenju zelo važna. Demos je nastal iz strank, ki so bile nekatere izrazito krščanske. Druge so bile svobodomiselne. Kot veste, je v tem dogajanju okoli leta 90 ali predtem igrala precejšno vlogo Nova revija, ki je nastala iz izrazito svobodomiselnih intelektualcev, tudi z nekaterimi krščanskimi razumniki. Hočem reči, sestava Demosa je bila takšna. Krščanstvo in svobodomiselstvo v neki zvezi, razdeljeno po strankah, vsaka za sebe, pa vendarle v neki povezavi za skupne cilje. Zdaj pa k zboru za republiko. V zbor za republiko smo stopali od vsega začetka posamezniki, ki smo bili ali kristijani ali svobodomisliti.
Se pravi, tudi v Zboru za republiko se je združilo to dvoje, se pravi, krščanstvo in svobodomiselstvo, kot dvoje temeljnih načel ali gibanj slovenske kulture, družbe od 18. stoletja naprej, vsekako od Linharta, Prešerna, prek Cankarja do danes. Hočem reči, da v tem je seveda neka posebnost Zbora za republiko, najbolj posebnost, ki omogoča, da se v njem združujejo posamezniki, prek njih seveda tudi stranke, ki so bodisi krščanske, bodisi svobodomiselne, bodisi so v njih hkrati kristijani in svobodomisleci, ampak seveda važno je, kakšno je to krščanstvo, kakšno je to svobodomiselstvo. No, krščanstvo, ki mora biti odprto, kritično, brez predsodkov, tudi do modernega sveta in življenja, in hkrati seveda svobodomiselstvo, ki mora biti prav tako svobodno, odprto, kritično do sveta in seveda do samega sebe. Hočem reči, da stranke, ki ne spadajo v ta krog, v mladih strank, so seveda drugačne. Tam vlada nekaj, kar ni svobodomiselstvo v pravem pomenu besede, so itak protikrščanski, bolj ali manj. Vsekakor ujete v neke predsodke, ki pravzaprav v modernem slovenskem življenju nimajo več pravega prostora. Hočem reči še tole, tako imenovana delitev duhov, je najbrž stvar, ki jo je treba preseči, zlasti v teh strankah, po mladih in seveda v Zboru za republiko. Ta delitev duhov, če ne bom čisto kratek, da ne bom začel v kakšno učeno predavanje, je bila seveda na slovenskem prvič izvedena že s protestantizmom v 16. stoletju. Takrat je z nasilnim zatrtjem protestantizma ta delitev duhov odpadla. Na to je pa z razsvetljenstvom konec 18. stoletja prišlo do vdora svobodomiselstva iz Evrope na slovenskem, in s tem je prišlo do nekakšne delitve duhov, ki je nato tekla skozi 19. stoletje, zlasti do Antona Mahniča, ki je, kot vemo, to delitev duhov ne povzročil, kot nekateri trdijo, vsekakor jo je pa zaostril. Morda prek meje, ki je sploh bila dopustna ali koristna v dobro slovenskega naroda takrat in kasneje. No, hočem reči, danes smo zlasti v Zboru za republiko in verjetno v vseh strankah, ki kakorkoli so z njim povezane, na tem, da to delitev duhov presegamo in da seveda želimo sodelovati kristjani in svobodomisleci v nekem skupnem delu za skupno dobro, brez predsodkov, strpno in v dialogu. Jaz mislim, da Zbor za republiko prav to omogoča. Hvala lepa. Svojo pesem v prozi z željo, da bi se njena vsebina v prihodnje kar najbolj uresničila. O ljubezni in pravičnosti. Nekega dne je ljubezen srečala pravičnost in se vanjo zaljubila. Pravičnost, ki je večino časa preživela v grajskem stolpu, je komaj da opazila nežno ljubezen. Zvoki milih pesmi, ki jih je ljubezen prepevala, niso segli do nje. Tudi solza, s katerim je ljubezen polila kamnito globel, pravičnost ni mogla videti. Bila je previsoko. Poleg tega je bilo njeno okno vedno zaprto. Vendar ljubezen ni obupala. Vedno znova se je vračala pod stolp svoje oboževane pravičnosti, in iz dneva v dan čudežno rasla. Ko je dosegla vrh stolpa, je zbrala pogum in potrkala. Pravičnost je radovedno odprla okno. Zagledala je ljubezen in presenečena vzkliknila. Joj, kako si zrasla, odkar se nisva videli. Jaz pa sem ostala prav takšna, kakršna so bila. Stopila je iz kamrice, sedla ljubezni v odprto dlan in zrihtela. Usmili se naj in povej, kaj naj storim, da bi tudi jaz postala večja. Ljubezen je mehko odgovorila.
Tesno se me okleni in skupaj bova segli do zvest. Lep pozdrav, dober večer, zbor, vsem prisotnim. Dovolite mi, da preden se bom preselil večkrat nazaj in skupaj svojo skupino zapel tisto skladbico, ki se reče Dan ljubezni. Namenoma smo jo danes vrstili v ta naš kulturno-zabavni program. Bi rad povedal nekaj misli, povzetkov iz dopisa, ki smo ga avtorji, izvajalci na področju glasbe, multimedijske ustvarjalnosti, poslali mnogim v naši državi, mnogim državnim organom, mnogim civilnim društvom in organizacijam, široki javnosti, seveda tudi novinarjem. Vesel sem, da lahko tukaj na glas povem, da najbolj pozitivni no stališče do predlaganih pogovorov in do problematike, ki smo jo v tem pismu napisali, je izrazil ravno Zbor za republiko in njihove dve stranke, Slovenska demokratska stranka in Slovenska ljudska stranka. To nam gre v čast, kajti podporo od teh dveh strank pomeni res pričakujoč optimizem, da se bo dalo in da se bo v prihodnosti nekaj storilo. Kaj pa se naj bi storilo? Storilo naj bi se to, da bi Slovenci spet, kot vselej v zgodovini, kadar smo bili ogroženi, kadar je šlo za vprašanje našega jezika, naše besede, kadar je šlo za nevarnost asimilacije z večinskim narodom, v kateri državi smo živeli, takrat smo znali skupiti skupaj in skupaj skladno s našo nacionalno kulturo obraniti svojo prvobitnost, svojo identiteto, svojo slovenstvo. In danes smo spet v enih časih, ki globalizacija in pa seveda vse tržno gospodarstvo narekujeta neke svoje poglede, tudi na področju, segajo na področje kulture, na področju avtorstva, in zato smo seveda avtorji, izvajalci, hitro reagirali in opozorili na te nevarnosti. Namreč obstajajo močne multinacionalne korporacije založnikov, ki skupaj z nekaterimi našimi slovenskimi, ki jim ni mar za slovenstvo, ki jim ni mar za slovenskega avtorja, sodelujejo z namenom, da bi te tuje korporacije posegale v naš lastni kulturni prostor in ga počasi preoblikovale, spremenile v svojo podobo. Tega Slovenci upam in mislim, da ne bomo niti slučajno pristali na kaj takšnega, kar pomeni tudi, da upam, da se bo vsa prihodna zakonodaja temu močno oprla. Kajti že zdaj smo nekje prisotni nekim težnjam, da bi se naj procent slovenske glasbe v radijskih, televizijskih in ostalih medijskih programih, predvsem gre tukaj za nacionalne programe in privatne televizijske programe, da naj bi se zmanjšal. Namesto, da biste imeli potem, da bi v programu čim več bilo slovenskih pesmi, slovenskih avtorjev, delujemo obratno.
delujemo ravno to, kar si tujina želi, da pobere čim več denarja na tem prostoru in poplačuje svoje. Jaz upam še enkrat globoko, da na podlagi zelo pozitivnega mnenja, ki smo ga dobili, vsi avtori srčno in z optimizmom pričakujemo, da se bi takega ne bo zgodilo, da bomo ohranjali še vedno, kot smo do zdaj, našo lastno kulturno identiteto in da bo tudi temu sledila tudi vsa zakonodaja na tem področju. Hvala lepa. Da je jasno, da so spremembe v naši državi več kot nujne in pričakovane. V 20. letu smo se jasno odločili, da gremo na svojo samostojno pot in ta pot je kapitalizem. Moramo vedeti, da vsi smo za to, da pač živimo v socialni državi, ampak jasno se odločili takrat, da nismo več v komunistični državi. To je več kot jasno, ampak danes jaz nimam občutka, da je temu tako. Če hočemo biti danes konkurenčni v tem svetu, kapitalističnem svetu, pa če enostavno moramo zastaviti stvari malo drugače. Jasno je, da smo pred problemi, da je naša država v veliki krizi. V veliki krizi je pa zaradi tega, ker ta naša zadnja vlada v triletnem mandatu enostavno ni razumela, da je Evropa in en del sveta enostavno v krizi in se ni skladno s tem obnašala, ni znala sprejemati ukrepe, ki bi lahko nas zagotovili boljše življenje. Dejstvo je, da vsaj pol sveta danes ne pozna krize, dejstvo je, da kar nekaj držav v Evropi ne pozna krize. Tukaj je Poljska, tukaj je Švica, potem je Velika Britanija, kakšna država na našem severu, pa tudi Nemčija se kar dobro izvlekla iz tega. Naj povem, recimo, nemški model. Nemčija se je zavedala, kakšna situacija Evropa, in enostavno je pospešila investicije, ne pa zaustavila se investicije. In to je bil problem, ki smo ga naredili pač v naši državi. Naj povem, recimo, problem oziroma primer naše občine. Naša občina zelo dobro rasla vsa ta leta, dokaj je prišla kriza. Ko je prišla kriza, sem pa zbral vse predsednike krajevnih svetov, predsednike oziroma direktorje vseh komunalnih in ostalih podjetij, gospodarstva, predstavnike gospodarstva in sem jasno povedal, zdaj pa tako, mi kreditov nimamo, lizikov nimamo, ker smo vse odplačali za nazaj in smo rekli, zdaj bomo, vidimo, da je stvar resna, treba se zakreditirati, treba vzeti lizinge, treba graditi, treba pojačati investicije. In pojačali smo investicije eno leto, drugo leto, ampak ljudje Božje, država je pa ustavljala vse. In čim je ustavljala, enostavno proizvodnje več je bilo, obrata več ni in kam lahko to pelje? To lahko pelje samo v propad. Propadilo je ogromno podjetje v tem času in še več jih bo, če bo situacija ostala tako, kako je. Jaz upam, da se bojo ljudje pravilno odločili to nedeljo in se bojo odločili spremembe in bo ta vlada, bomo dobili tako vlado, ki bo razumela situacijo, v kateri smo, znižala drastično davke. Zakaj mora različne davke? Zaradi tega, ker Slovenija postala država davčna kot evalcev. Ampak ne zato, ker bi bilo s temi ljudmi kaj narobe, ampak zato tega, ker so davke enostavno preveliki, v naše države se ne da zaslužiti. Pol to ni kapitalizem, enostavno mi nismo sposobni konkurirati svetu, kaj šele med nami, kaj šele svetu. Dejstvo je, da se v Sloveniji na normalni način več ne da zaslužiti. Nujna je sprememba, nujno je zmišljati davke, kaj država mora zahtevati manj procentov, za dobiti več denarja. Zakaj ne bi razmišljali tako? Ne, da bi nekako prihodki bili 10 milijard in odhodki 10 milijard in to je tisto, kar se pač vsaka politična opcija do zdaj si želi, to je vrhunec njihovih pač sanj. Dejstvo je, da moramo sanjati o tem, da bi bili stroški nižji, ker je naša država previsoka, da bi prišli nekih 7-8 milijard, ampak prihodke ne bojo, da je to 2020, recimo 20 milijard. To je bilo pravilno razmišljanje in kako priti do tega? Zdaj pa najdemo način. Način je v nižjih davkih. Način je v tem, da se odpremo svetu. Mi enostavno smo zaprti. K nam
tuji investitorji ne prihajajo. Prihajajo, ampak ne investirajo. Jaz povem recimo na konkretnem našem primeru, imamo ogromno interesentov iz celega sveta. Recimo, pogledajte samo Kitajsko. Kitajska nima krize. Indija nima krize, Brazilija nima krize, Turčija nima krize, pa še marsikdo druge nima krize. Polni so denarja, radi bi vlagali, ampak moramo vedeti, kapitalizem je pač tako. Kapital je pač nujno, kapital se mora oplajati in mora zaslužiti. In drugače pač nobe ne bo vlagal, vlagali bo kam druga. Če hočemo, da bomo tukaj vlagal in da bomo delali, da bomo odpirali nova in nova delovna mesta, kvalitetna delovna mesta, se razume, pa se moramo odpreti na tudi navzven. In naj zasluži tiste, ki je bolj sposobni. Zakaj športnikom omogočamo, da grejo naprej, zakaj so športnike razumemo, kaj pomeni njihov rezultati, kaj pomeni jim pokal. Recimo moji otroci vozijo karting, pač oni naredijo vse za tisti pokal. Podjetniku pomeni dodana vrednost, se pravi tisti 1000 evrov, 10 tisoč evrov, 100 tisoč evrov in tako naprej. In zato bo marsikateri podjetnik tudi pil tablete, če bo dobro zaslužil, da ne bo spal, da bo še več delal. In mi imamo take podjetnike. In to je tista naša godina sila, ki bo zaposlila še novih delovcev. In te delovci bo imeli vso možnost, da postanejo počasi privatniki z leti, ker bo dobro zaslužili, ker če jih ne bom jaz plačal dobro, jih bo drugi plačal dobro. To je čista logika. Enostavno, če ne bo vrata, ne bo prihodnosti. Moramo se zavedati, da je treba država se mora poceniti, država mora biti bo racionalna. Na ministrstvu za okolje in prostor 1300-1500 zaposlenih. Jaz kot župan mestne Obrežje Kopra, jaz nimam pojma, kaj oni tam delajo. Nimam pojma, razen tega, da nas ustavljajo. Enostavno, nobena stvar ne gre skozi. Na kmetijskem ministrstvu je 600-800, ne vem koliko je zaposlenih. Ne vem koliko, cel kup nekih čudnih agencij so odprli v tem mandatu. Pa ljudje, bože, kako dobro to plačamo? To je nemogoče plačati. Če rabite davčne utajevalce, pa brez da jih dokazuje, da brez da se matrate, ne rabimo niti novega FBI-ja, ne rabimo nič. Greste na škofije, naši občini, na mejo, zjutraj zgodaj in boste videli, koliko žensk gre v česu trst služiti svednar. Ampak, da boste vedeli, to niso kriminalci, to so delovni ljudje, so delovne gospe, delajo od jutra do mraka in zaslužijo kar nekaj. Ta denar nastavno je nekjer evidentirani, ti ne more biti, ker ni pašalo. Mi nastavno pašale ne poznamo, Jugoslava je poznala pašale, mi jih ne poznamo. Cela Evropa pozna pašale. Te boge gospe bi lahko komod prinesli denar, legalno, položili na banko, plačali ta pavšal, 10% kakorkoli, in bi lepo lahko svojim vnukom ali otrokom se vzela kredit in kupila kakšno stanovanje, avtomobile, kakorkoli. Danes so te ljudje izbrisani. Dajmo se zbuditi, ljudje Božji, to ni prav. Dajmo pobrati tisto, kar je treba pobrati. Ne pa krasti ljudem. To so davki, ki radi ljudje, in ljudje potem imajo volje. Dohodnina, davek na dohodnino, namesto bi davek 15% za vse enako, kaznuješ tistega, ki dela več, tistega, ki zasluži več. Pa je subcesivno, 57% si praktično, če zaslužiš 2-3 plače. To je nenormalno, bo kdo ti bo plačeval 50%? Potem bomo vsi plačevali normalno strokovnjake, da bomo gledali na kakšen način plačevali davke, ki drugi je. Kaj smo normalni? To treba spremeniti. Rabimo vlado, ki bo to razumela, rabimo vlado, ki bo spremenila, ki nas bo postavila na konkurenčno mesto, tam, kjer si tudi zaslužimo. In rabimo vlado predvsem to, rabimo vlado, ki bo poznala svet, ampak rabimo vlado, ki bo poznala tudi Koper, Maribor, Krško, tukaj tudi župan, Novo mesto, Morsko Soboto, Gorico, pa še kakšen drugi kraj, ne pa samo Ljubljano. In rabimo vlado, ki ne bo delala na tak način. Samo še ta primer moram povedati, kot recimo dela ljubljanski župan, bilo je 9,5 milijona evrov na razpolago evropskih sredstev in držav za decentralizacijo športa v Sloveniji. Decentralizacijo. Decentralizacija pomeni, da če za kam ta denar ni za Ljubljano, to je decentralizacija. In veste, kaj se je zgodilo? Razpis je bil takšen, pošten seveda, da je vseh 9,5 milijona evrov končalo v Ljubljano. Na Stožice seveda. Vseh 9,5 milijona evrov. In vsi naši otroci na periferiji, če lahko, ker pač v Ljubljani je pač to zelo uporabno, na periferiji so ostali brez 1 evra. A je to pošteno? A takega predsednika vlade rabimo? Ne rabimo takega predsednika vlade. In razmišljati, še samo to, in razmišljati v današnjem času, dvigni DDV za eno točko. Ljudje Božji, ena točka ni 1%, ena točka je 5%.
ker DDV, če je 20%, če je bil 22, bo 10%, če je 21, meni 5%. 5% zviša davek danes ob obožajemu narodu. Ker to je konkurenčnost, to ni konkurenčnost. Upamo, da se bo 4. to nedeljo spremenilo vse. Hvala sem. Slovenski ljudski stran, odkar sem šel, smo se zmerno zavzemali za decentralizacijo, za skladnejši regionalni razvoj, za zmanjšanje demografskih razlik med enimi in drugimi centri. Kakršnakoli vlada bo, to mora biti prioritetna naloga, da zmanjšamo razlike. Slovenijo lahko v 2 urah prevoziš, avtocestna infrastruktura je zgrajena, razlik ne sme biti. Ali šliš na Gorenjske, na Dolenjske, ali vprek morajo na Primorske. Vsi moramo biti pod enako pravno državo, enako streho. In samo eno sonce na nas je, in samo eno sonce na nas greje. Mi smo tudi predlagali, da želimo zmanjšati to državno administracijo na ta način, da kinemo upravne enote in da nekatere naloge, prejem dobimo pokrajine ali najdemo politični konsens državne zbora za ustanovitev pokrajin, prenesemo takoj te naloge na občine. Če danes vi, osebni vsi, ki kakorkoli posedujete osebne avtomobile v tej dvorani, lahko pri privatniku registrirate svoje osebne avtomobile, kateri ima v poglednjem vstop preko računalnika do vaših osebnih podatkov, se pravi do matične vaše številke, do rojstnih podatkov, do stalnega bivališča in do zavarovalne police vašega avtomobila. Ali ni to sramota, da privatnikov država zaupa, da opravi registracijo, občinam, županom, pa država ne zaupa, da bi v imenu države izdal osebno izkaznico, potni list, gradbeno odredenje, pa še dodatno naštevo. Zakaj je takšen strah? Pričem imamo pa državni nadzor tako kot tisti, ki opravljajo registracijo motornih vozil. In to je potrebno takoj narediti, čez noč. In zmanjšamo stroške, zmanjšamo državno administracijo, pa še kaj. Ampak o tem najprej so tisti, ki bodo dobili mandat. Mandat v vladi. Seveda, ne gre mimo tudi ne politike, ni dobljena skrbnost spoštovanja zbrane, da smo eni izmed tisti, ki je bilo potrebno moje mesto, mesto Maribor, in mene osebno 4. maja politično neutralizirati. Takrat nisem dojel pravzaprav, kaj se je zgodilo in kaj se dogaja. Danes dojemam in poznam celotno scenarij. Na Bin Ladna so poslali 20 specialcev, na mene je moje mesto pa 117 policajev. Zato, da so zasedli ptičjo hišico, bogi moji ptiči po zime, nekateri pa prelagajo z enega otoka na drugi otok milijone. Milijone, milijone. Kot župan si želim samo eno. Pravno državo. Ne glede, kdorkoli pripada levi ali desni politični opciji, sploh ni pomembno. Da spoštujemo človekove pravice. Vsakega človeka, ne glede, kateri veroizpovedi pripada ali nacionalnosti. Ko bo ta vlada, moja vlada, to zagotovila, bomo pravno državo. In tudi jaz imam pravico, da se branim, in tudi jaz sem del te družbe, in tudi jaz imam človekove pravice, predvsem pa tudi moj otrok in moja žena. Ni lahko, ko te posnamejo ob 6.04, ob 6.15 novinarji, drugi dan moraš iti v šolo, drugi dan moj otok mora iti v šolo, jaz v službo, žena v službo. In se boriti se temi vetrovi, ne prenašam dolene odgovornosti. Želim pa, da so tudi moje pravice takšne, kot se spodobi za pravna država. In jaz sem prepričan, da 4. decembra ne bomo odločevali samo o levi ali desni vladi, ali o novi koaliciji ali kakršnekoli stranki. 4. decembra bomo tudi odločali novi poti. Poti Slovenije, ki je enkrat imela pomembno vlogo v Evropski uniji. Mi se ne zavedamo, da je Slovenija predsedovala Evropski uniji in da nam je Evropa zaupala to funkcijo. In to, da smo bili uspešni.
In jaz, kot župan drugega največjega mesta, si želim samo eno. Da bom enako vreden, pravni član kot država ali kot član družbe ali kot človek z vsemi ostalimi narodi Evropske unije. In da bo človekove pravice popolnoma enako veljale v Sloveniji, v Nemčiji, Franciji, katerikoli drugi državi. In o tem se bomo odločili 4. decembra. O pravni državi in boljši prihodnosti naše mlade slovenske države. Želim vam vse dobro 4. decembra. Spoštovani zbrani, jaz bi rada še naprej živela v taki državi, v taki deželi, da bi bila na njo ponosna. In prav ta ponos, to novo upanje, nam daje naš današnji zbor. To ni samo oživitev Zbora za republiko, ampak je tudi ogrevanje src za prihajajočo pomlad. Smo polni upanja. Hoteli so nam ga vzeti, pa se ne damo. Zatrjevali so, da ob izpadu iz parlamenta ni povratka, pa nismo verjeli. Pač pa verjamemo, da z delom, z odgovornostjo, z zagnanostjo, z ljubeznijo do domovine lahko uspemo. Zdaj smo na dobri poti. Ni še delo končano, ne želimo prehitro slaviti, vendar se zavedamo, da je dober rezultat Nove Slovenije tudi napoved pomladne vlade. Zato se bomo borili do konca. Novi Sloveniji tudi želimo, da v slovenskem parlamentu je prisotna, da deluje, da ima glas krščanska demokracija. V preteklosti je ogromno naredila za samostojno Slovenijo, za napredek Slovenije, za delovanje v času približevanja Evropski uniji. V času prejšnje vlade je Nova Slovenija bila konstruktiven partner v vladi, zato ker smo delali za skupno dobro in smo včasih pri tem pozabili tudi na koristi stranke. In zdi se nam pomembno, da imajo tudi slovenski kristjani v slovenskem parlamentu svojo stranko. Nekateri so želeli zapreti vrata. Želeli so spoditi krščansko demokracijo iz slovenskega parlamenta in zakleniti za njo ali pa pred njo vrata. Mi pa verjamemo, da slovenski kristjani potrebujemo, želimo imeti v parlamentu stranko, stranko, ki je sestrska stranka z mnogimi podobnimi strankami v Evropi, ki prav v teh težkih časih pogumno, odločno vodijo države, uspešne države Evropske unije. Zato vemo, da je taka opcija, krščanska demokracija, pomembna, zato, ker vemo, da znamo delati odgovorno in za dobrobit skupnosti. In želim si tako državo, kjer bomo vsi sinovi in hčere tega naroda. Danes praznujemo 90 let od rojstva Franceta Balantiča. Dolgo časa ga nismo smeli priznavati za velikega slovenskega pesnika. To so naše rane. Pred nekaj dnevi v soboto smo praznovali 150 let smrti velikega Slovenca Antona Martina Slomška. Koliko je naredil za slovenstvo, zato da so danes meje na Štajerskem slovenske, oziroma da je Maribor slovenski. Koliko je naredil za slovenski jezik, za izobraževanje. Pa nisem prav veliko slišala, da bi se ga v Sloveniji spominjali v teh dneh razen znotraj cerkve. Želim si, da bi vsi Slovenci bili enakopravni, enako vredni. In ni pomembno, da je nekdo sposoben, pa ni pošten. Kajti tisti, ki je zelo sposoben, kdo je zelo sposoben in ni pošten,
lahko naredi tudi veliko slabega. Zato se v Novi Sloveniji zavzemamo za to, da bodo na prvem mestu vrednote, kot so poštenost, odgovornost, enakost pred zakonom, da bomo plačevali tisto, kar smo dolžni, da ne bodo dolžniki bolj zaščiteni kot upniki in tatovi bolj od lastnikov imenja. In da bomo vrednote spet postavili na pravo mesto, bo tudi naše gospodarstvo lahko uspevalo. Ni vse v denarju. Imeli smo denar, pa smo ga spravili v napačne blagajne. In želim si tako državo, kjer bo delo pošteno plačano, kjer bodo tisti, ki želijo delati, lahko delali in kjer bodo tisti, ki ne želijo delati, zase prevzeli tudi odgovornost. In zato je potrebno, da spodbujamo podjetnike, da država pripravlja take ukrepe, da bodo lahko delali in da bodo lahko pravično plačevali davke in svoje delavce. Za tako gospodarstvo se bo zavzemala Nova Slovenija. V Novi Sloveniji tudi poudarjamo, da je tudi družina temelj skupnosti. Več kot je zdravih družin, bolj je zdrava država. Zato si mi želimo, da bi imela država posluh za družino, kajti družina je prihodnost naroda. Več kot je otrok, več bo tudi nekoč tistih, ki bodo plačevali v državno pokojninsko blagajno. Pa ne samo to, otroci so res bogatstvo. In zato si bomo v Novi Sloveniji prizadevali. In naj zaključim. Drevo brez korenin ne more obroditi sadu in tudi kmalo ovene. Zato so korenine zelo pomembne in Slovenci bodimo ponosni na naše korenine, na vse to, kar so naši predniki naredili za naš narod, za slovenstvo, za kulturo, za ohranitev jezika, črpajmo iz teh korenin in iz tega gradimo prihodnost, da bomo spet ponosni Slovenci. In pomlad napoveduje, da se bo Sloveniji znova povrnilo upanje. Vrnimo upanje Sloveniji. Spoštovane dame, spoštovani gospodje, dragi prijatelji, lepo pozdravljeni. Pozdravljam ambicijo Zbora za republiko, da nas je v teh izjemno pomembnih časih za prihodnost Slovenije povezala. Tiste, ki hočemo in znamo. V Slovenski ljudski stranki se zavedamo, da močna pomladna opcija potrebuje močno Slovensko ljudsko stranko. Tako, kot Evropa potrebuje močno Slovenijo. Če bo današnje srečanje razumljeno kot sporočilo, da smo tukaj zbrani že sami dovolj, da Slovenijo popeljamo iz krize, bo to napačno sporočilo. Ker hočemo izpeljati nujno potrebne spremembe in ker hočemo narediti tudi nekatere kratkoročno nepriljubljene ukrepe, zato da bomo preživeli in dolgoročno bolje živeli, potrebujemo sodelovanje ključnih političnih sil v Sloveniji. Potrebujemo dogovor, da bomo v te reforme šli, da jih bomo enotno zagovarjali in za njihov uspeh enotno prevzeli tudi odgovornost. Ponosen sem, da me v teh ambicijah podpirajo ugledni Slovenci, kot so akademik pisatelj Boris Pahor in karizmatični državnik iz časa slovenskega osamosvajanja in prvi predsednik Slovenske ljudske stranke, gospod Ivan Roman. Dva velika Slovenca, ki jo cenim in spoštujem. Boris Pahor in Ivan Oman sama najlepše simbolizirata ambicijo povezovanja in zdravega optimizma. Moje današnje sporočilo vsem tukaj zbranim in vsej slovenski javnosti je: stopimo skupaj, brez zamer,
iz preteklosti brez zamer in sedanjosti in časov predvolilnega obdobja. Odgovorni smo za prihodnost naše države, ki letos praznuje 20-letnico obstoja. Odgovorni smo za prihodnost našega naroda, ki mu je bilo dano, česar mnogi večji narodi niso doživeli, namreč, da je dočakal svojo nacionalno in državno suverenost. Ne zapravimo tega neprecenljivega bogatstva. Zgodovina nas bo presojala po dejanjih, ne po besedah. Bodimo naprej, mi sprememba, ki jo pričakujemo od drugih. Zavezani smo vrednotam slovenske osamosvojitve in vrednotam evropske civilizacije, ki v ospredje postavljajo svobodo, človekovo dostojanstvo, tradicionalno družino in obči družbeni blago. Predvsem pa bomo ljudem vrnili notranji mir, upanje in gradili zaupanje. V teh časih, ko zaradi krize v mnogih naših domovih in družinah vladata tesnoba in strah pred prihodnostjo, jim moramo mi, poudarjam mi, dati trdno zagotovilo, tukaj smo in jamčimo vam, da bomo naredili vse, da bomo kot narod, družba in vsak posameznik preživeli, dostojno živeli in si skupno zgradili boljšo prihodnost. Še enkrat, močna Slovenska ljudska stranka za močno pomladno opcijo in močna Slovenija za Evropo. Hvala lepa. Gospe in gospodje, kolegice in kolegi, spoštovani člani Zbora za republiko. Kot je bilo danes že tukaj rečeno, je Zbor za republiko nadaljevanje tiste energije, ki se je zbrala v času slovenske pomladi in na podlagi katere je nastala politična koalicija Demos. To je bila energija, ki je bila sposobna zastaviti slovenski nacionalni program. To je bila energija, ki je bila sposobna v projektu osamosvojitve in obrambe razglašene samostojne Slovenije povezati tudi druge izven Demosa. To je bila energija, ki je slovenski narod in slovensko prebivalstvo združila v najbolj usodnem času. Sam danes vodim Slovensko demokratsko stranko, ki je pravna, politična in moralna naslednica dveh strank takratnega Demosa. Socialdemokratske zveze Slovenije in Slovenske demokratične zveze. Skupaj z gospodom Novakom in gospodom Žerjavom pravzaprav predstavljamo politično kontinuiteto, politično nadaljevanje tiste politične sile, ki je Slovenijo osamosvojila in ki je Slovenijo povezala v tem osamosvojitvenem koraku. Ta energija je prekipevala po slovenskih trgih in ulicah, pa tudi po voliščih pred 20 leti. Ta energija je Sloveniji prinesla tudi mednarodno priznanje in ta energija je dolgo časa potem tudi napajala slovenski razvoj v 20 letih samostojnega življenja. In pravzaprav, kot je prej na tem odru pela tudi pesem, ni bilo za manj. Slovenija se je razvijala večji del svojega samostojnega življenja, bistveno hitreje od povprečja Evropske unije. Postala je članica Evropske unije, zavarovala svojo prihodnost v Severnoatlantskem zavezništvu in vodila je polmilijardno Evropsko unijo kot prva nova država članica. Takrat se je zdelo,
Slovenija položila izpit neke zrelosti, dokazala je, da je sposobna ne samo skrbeti zase, ampak pomagati tudi reševati težave drugih. In z veliko nogo je stopila na evropsko politično in siceršnje prizorišče. Zdelo se je, da pred nami ni več nobenih ovir, ampak smo se motili. Danes se komaj po 3 letih od tega vrhunca sprašujemo, kaj je nastalo iz slovenske države. Ali je to, kar danes vidimo, spremljamo, čutimo, plačujemo, res tisto, kar so bile naše sanje pred 20 ali 23 leti. Ni treba, da vam odgovarjam na to vprašanje. Situacija sama, v kateri smo, dejstvo, da je država prvič v svoji zgodovini pred predčasnimi volitvami, pove vse. In tako kot je energija, ki je združila Slovence, državljanke in državljane Slovenije v tem največjem koraku v naši zgodovini, se pravi v osamosvojitvi, takrat prišla na površje, ko je bilo najbolj potrebno, se ta energija zvira tudi danes. Mislim, da to vsi, ki smo danes v tej dvorani, čutimo. Ta energija izhaja pravzaprav iz temeljnih načel Zbora za republiko, iz povezovalnosti, iz odprtosti, iz spoštovanja drugače mislečih, iz spoštovanja človekovih pravic, iz svobode in iz pravičnosti. To so vrednote, ki so trajni temelj tega, na čemer Slovenija stoji, obstane ali pade. In te temelje, te vrednote je potrebno ponovno priklicati v spredje. Pomembno je, da zagotovimo gospodarski razvoj, pomembno je, da ustvarimo enake izhodiščne možnosti za življenje, ne glede na to, kje se človek v tej državi rodi. Pomembno je, da zagotovimo podjetništvu normalno okolje. Pomembno je, da zagotovimo tistim, ki so pripravljeni v teh kriznih situacijah še trdneje delati ali še bolje gospodariti pogoje, ki jih zaslužijo, da bo ta cilj dosežen. Pomembno je, da imamo na tej poti veliko mednarodno podporo in pomembno je, da za te cilje dobimo dober rezultat. Vendar pa nam to v prihodnosti ne bo prav nič. Vendar pa nam vse to ne danes, ne v prihodnosti ne bo prav nič pomagalo. Vsi ti dosežki in učinki bodo kratkotrajni. Če Slovenija spet ne pride zdrava pamet, da se bo brez zakonov, brez predpisov in brez ukazov vedelo, kaj je prav in kaj je narobe. Danes se to namreč ne več. Na tem področju smo najbolj zatavali. Slovenija pravna, vendar ni pravična država. Veliko primerov je bilo tudi za to govornico danes že omenjenih. In prišli smo res daleč. Prišli smo v situacijo, ko je neka hišna žival vplivnega človeka bolj zaščitena kot človek sam, kot človek, ki je bil poškodovan. Prišli smo v situacijo, ko lahko v Sloveniji ustanoviš podjetje v 6 dneh. In je to eno od najkrajših časov na svetu. Hkrati pa ta podjetnik potrebuje 1290 dni za to, da izterja plačilo za delo, ki ga je opravil pošteno, pa ni bilo plačano. 1290 dni.
politično situacijo, ko več kot 400 tisoč ljudi čaka na takšno ali drugačno razsodbo na slovenskih sodiščih. Če teh zadev ne bomo uredili, je vse drugo zelo. Zato, da pa to uredimo, pa potrebujemo na teh predčasnih volitvah ne samo zmagovit, ampak odločilen rezultat. Odločilen rezultat, ki bo omogočil trdno vlado, za strankami slovenske pomladi v jedru, rezultat, ki bo omogočil sodelovanje, kot je bilo to sodelovanje v času Demosa, in rezultat, ki bo omogočil, da bo Slovenija spet postala dom pravičnosti. Če smo se pred... Če smo se pred dvema desetletjema borili, ali bolje rečeno, če smo pred dvema desetletjema zborovali za samostojno Slovenijo, potem danes zborujemo za normalno Slovenijo. Te še nimamo. Ampak energija, ki jo bo ustvarila, energija, ki jo bo ponovno postavila na noge, se tudi ponovno zbira. Ni daleč dan, ko bo prišlo do sprememb. Ni daleč dan, ko bo tudi na Ljubljanskem gradu ponovno zaplapolala slovenska zastava. In ni daleč dan, ko se bomo v barvah Slovenije, ki ima 2 milijona enakopravnih otenkov, spet lahko prepoznavali vsi. Zato se splača delati. Hvala, ker gremo skupaj v tej smeri na zmago.